Ole, živijo. Koronavirus ni noben koronavirus, ampak je 5G omrežje, ki uničuje celice na tak način, da onemogoča vezavo kisika na hemoglobin zaradi elektromagnetnega sevanja na 60 GHz in tudi manj. In ne rabite nobenih respiratorjev, ker uničujete celice z elektromagnetnim sevanjem. Izklopite vse oddajnike, telefonske, 3, 4, 5G omrežje, vse to povzroča neplodnost. In enega elektromagnetnega strokovnjaka, mikrobiologa, dajte skupaj v isto sobo, pa vam bo to jasno. In isto to sporočam Fležerju na Golik in ostalim strokovnjakom. A lahko nehajte se zafrkavati in izklopite vse oddajnike. 60 GHz pomeni, da človek ne more več uporabljati kisika s svojimi rdečimi krvnimi celicami. In to sem vam povedal že pred 18 meseci. In največji teroristi so telefonski operaterji, ala Telekom, A1 in vsi ostali. A vam je to jasno? Pa to so teroristične vojaške organizacije, dosta smem. Ja, radi bi me videli. Evo, to sem jaz, ja, je Gidi Kosik.